V Lenartu pri Cerkvenjaku se je v soboto 28.8. odvila kolesarska dirka za veliko nagrado Špricarja. Tradicionalna dirka, ki je na sporedu že četrtič, poteka na trasi Lenart-Trate-Lenart, udeležijo pa se lahko vsi ljubitelji kolesarstva brez veljavne licence. Kaj pa tista lanska izjava, vsem po lamu še drži? Boste videli na koncu. Tam je živ ta, da bi prosil, če se kamera omakne. Ja, vse to smo navajeni, ja, da teko je kamera, zdaj si ne bo sramežljiv. Samo, ko se snemajo porno filmi, sem samozavestni. Robi, kjero mesto imaš danes v igre? Sašo? Kjero mesto? Kjero mesto? Ja. Prvo. Če ne boš imel pomočnika letos, ne? Šprica dirka, velja samo prvo mesto. Drugo nič ne velja. Direkt z medenih tednov. Ja, dober dan. Mislim, da sem odlično pripravljen. Konkurenti vem, da večina ima kosmate nove, tako jaz to dobro menim, da sem ne pripravljen, razen Sašo Kogler in Božo ni pripravljen. Vemo, da ni poraščen interfejs. Benč, kjero mesto danes? Prvo mesto, vsako leto. Tedno se borimo za zmago, ne? Direktor dirka, kako je? Meni ne prije, sem da bi bil tretji. Ja, nek Božo. Ja, Jože. Kaj pa Demo, tako zvani? Prvi favorit? Zmaga, absolutno. Včeraj sem že dokazal, da sem dober, ne? Kite? Dokaj, ko sem šel spet cikla, se je dež bilo, ne? Celo, tam se krat, celo meglo sem potegnil. Tak sem šel, ne? On je na skrivaj treniral, ne? Joža je na Vršičce vozil, ne? Jaz sem samo Vršič treniral, ja, zavrh pa to, ne? Mali Vršič, se temu reče. No, kjero mesto si obetata danes? Je tam do desetega, ne. Pa desetega vozilo. It pa ni bilo nic, jega, kaj pa letos? A? Kaj, jak si treniral, kaj? Kjero mesto bo letos? Kjero mesto? Zmago na treninga, ja bo zdaj bude razterpiti. Surova moč. Pokažem, s čim bom zmagal. To je debeluhar, je kruknil. Ne bojo. Kaj misliš? Ne, si treniral, kaj? Kjero mesto? 4500 km letos. Si naredil letos? Od tega 4000 samo intervale. Čuj, kjero mesto imaš danes v igre? Stopničke. To je že uspeh. To je cilj. To je cilj. Uspeh je prid do konca. To je tedne spuko, kaj je bilo planiralo, da bo zamude. Smisla, da pa už 500 metrov. Dajem pa to už 500 metrov noge, ne? Kjero mesto pa bo Čiriček dosegel danes? Jaz bom dosegel drugo mesto na pikniku. Čiriček ima samo hrano, pa pijačo za napiknik. Drugo ali pa tretje, vse stopnička. Kdo je tvoj favorit? Zdaj še moramo gledalce intervjuvati. Časa. Sleva. A ne Robi? Robi ni še trenutno. Isto, ja. Tom. Kjer je Dode? Dode ga ne poznamo. Teja, ti imaš avto? To je Dode? Dode, ja. Ti že gre k drugi? Kuš pa, na koga stavila danes? Ja, mi bilo samo zmužen danes celo dopoldne trenirala, tudi jaz mislila, da bi, da je on favorit absolutan. Ajde, imaš prica! Samo realni bodmo. Sej, to sem ti htela zapovedi, ker vem, da je zadnje tri tedne samo ležal, ne? Tako da, ne vem, rečmo, da sem za lanskega zmagovalca, mislim, da se bo izkazal. No, bruder, ostaj. Težka grupa, danes Jožek še vedno favorit. Benger! Lanski zmagovalec! Tako je, da vidim. Najprej kratki nagovor, ne? Vsi tekmovalci so pred štartom spili kozarček, lanski zmagovalec 2 in se podali na pot. Kaj če me na veku šaj bo dat? Ja, jaz bom spremen ti, veno bi se Kmalo po štartu je napadel Dejan Mlakar, njegov skok pa je lahko pokril le lanski zmagovalec Jože Senekovič. Grupa je z ostrim tempom držala Sokolovo oko nad njima. Gremo!
Čestitke Dejanu in Jožetu za borbenost in to v kolesarskem žargonu imenovano samomorilsko dejanje. V Gorovju Dražen Vrh sta bila vodilna ujeta, odlično pripravljeni, Sašo Kogler pa ostro potegnil naprej. Sledila sta mu Damjan Stevanovič in Andrej Kogler. Grupa je razpadla in borba se je začela. Jože Golob, Robert Kocva in Mitja Donko so bili najbližje trojke v ospredju. Za njimi pa so bili borbo David Magoša, Matej Banič, Robi Žnudelj, Tadej Ademovič, Pečen Jože Senekovič in Pečen Dejan Mlakar ter Beno Puntnar. Uroš Časar in Karažinec Jan sta se med tem nekje v Gorovju izgubila. Sledil je obrat po tratami, kjer spet vse čestitke za najlepšo izvedbo prejme Dejan Mlakar. Veliki poraženec obrata je bil Andrej Kogler, ki je izgubil stik s prvima, tako da ga je trojka v zadnji ujela in skupaj so nadaljevali. Kaj je to za neka taktika? Joža, kaj je daj to? Org so ti spizli že? Sledila je borba, še enkrat preko Gorovja Dražen Vrh do Lena. A malo so odpadali, zdaj že. Ajde, gremo, gremo! Robilajmo! Pa Koco je tu? Ne moraš, da verjameš. Koco! Oni so še naprej! Bra! Naprej, ja. A te bojma, bo letos le ratalo? Kaj si ti, Ana? Ja, no se, mislim... Ja, če sta se vsak den zdaj vozila dobro. Ja, mislim, če imata, koliko jih imata, 20,000, no. Ajde, Koco! Kaj božo? Pedra sta! Zakaj? Kako je mleko pa za bremzo? Po nekaterih govoricah so zasledovalci uporabili metodo mobilnega dopinga in presenetili vodilna tekmovalca. Posnetek mobilnega dopinga ni, ker je šlo za skrito kamero. Sašo in Damjan sta še enkrat jezna pokazala, da sta najboljše pripravljena in odpeljala svojo dirko skupaj proti cilju. Na koncu je slovil Sašo Kogler. Drugo mesto se je prekolesaril večno drugi Damjan Stevanovič. Tretje mesto je po senzacionalnem šprintu pripadlo Andreju Koglerju, ki je za las ugnal Roberta Kocovana, ki pravi, da prepričljivih dokazov za to ni. Peti je bil Jože Golob, šesti Mitja Donko. Skupaj so v cilj kot 7, 8, 9 in 10 prišli Robi Žnudelj, Dejan Mlakar, Matej Banič in David Magoša. 11 je bil Tadej Ademovič. Uroš Časar in Jan Karžinec sta glede na njuno visoko kalorično količino treninga vrhunsko odpeljala dirko. Zanimiv je bil tudi boj za predzadnje mesto, ki je pripadlo lanskemu zmagovalcu Senekoviču. Beno Puntnar je sklenil krog favoritov. Zmagovalec? Kaj še rekel? Bilo težko zmagati? Ja, zelo. Zelo smo se trudili, ni bilo tudi nikoga, ki bi me vlekel gor. Čukaj mi, kaj misliš, kaj je letos preveslo tehnico v tvojo korist? Volja, le bicikl. Celoletna volja. Pa kjel kilometrov? Ja. Doste. Sicer manj kolane. Ale ne. Dobre roke. Sledila je podelitev pokala najboljšemu, svečana proslava do jutranjih ur in stand-up komedija skoraj vseh tekmovalcev, ki so dejali, da se bodo za drugo leto bolj pripravili. Ja, tako rekel, ne. On je tako amater, ker za malo ponovlja, ne. Jaz imam pred njim ploščico, ne. Veš, to so... slakutari. Za drugo leto, glej, comeback. Kupam napovejati rezultate za drugo leto že, ne? Ajde. S teo bo zihati druge. Ja. Po zlato, ajde. Filipe po zlato. Lupček. Znova hitro je leto okoli, ne? Dobra stvar je, ki me bo te pokal delo, da bo še za mene enega naredil. Poradno bi, da je. Pašo. Vem, da si dve leti rabam. Mislim, da malo več. Talica se daš sam delališ. Ne, to to koliko je toliko štarko. Se vidimo drugo leto na peti veliki nagradi Špricarja. Ne, ne, ne.